Hej, tukaj je Sabina in tokrat bom delila z vami nekaj bolj osebnega. Nekateri se odločijo, da se bodo v novem letu naučili igrati nov instrument. Nekateri se odločijo, da zdaj bojo pa zares otroci začeli pospravljati svoje igrače. Jaz pa sem se odločila, da grem na veganski izziv. Predvsem zato, da testiram, katera hrana odgovarja meni in mojemu telesu in to leto bo namenjeno meni. Pa poglejmo, kako mi gre. Za veganski izziv sem se odločila predvsem zato, ker želim dodati v svoj jedilnik različne jedi. In pri veganski prehrani so te jedi zelo okusne, veliko pomenijo začimbe in več je te raznolikosti. Torej grem na neko raziskovanje sama sebe. In veganski izziv je tudi to testiranje novih receptov, kar je pa vedno fajn, ker se mi zdi, da naša hrana postane sčasoma nekako enolična. Poleg veganskega izziva sem se odločila, da bom tudi več časa namenila sebi, da se bom več gibala, začela sem tudi teči in da bom več hodila, ker vse to je nekaj, kar lahko naredimo zase in ko se mi dobro počutimo, se počutijo tudi dobro ljudje okoli nas. Zdaj, ko sem že 7. dan na veganskem izzivu, se počutim z vsakim tekom lahkotneje. Kaj to pomeni? V bistvu lažje mi je, ni tega napora, tudi se mi zdi, ko nek obrok pojem, ni tistega težkega občutka v trebuhu, ampak je vse bolj lahkotno. Jem več stročnic, zdaj si delam svoje namaze, nekaj jih tudi kupujem. Pri nakupovanju dajem prednost sezonskim in lokalnim živilom. Občasno kupim tudi kakšno banano za smuti ali avokado za kakšen veganski namaz, sicer pa najraje kupujem lokalno in sezonsko. Najdemo tudi veganske nadomestke, ti so običajno v hladilniku. Obstajajo namreč veganski nadomestki, kot so veganski čevapčiči, veganski hamburgeri, veganski meski in druga živila, kot so veganski jogurti, veganski sir in ogromno drugih živil, ki so običajno v hladilnikih. Z dodajanjem več veganskih obrokov v naše jedilnike bomo pomagali, da zmanjšamo ogljični odtis. Namreč ogromno zemljiških površin je uporabljenih za pridelavo krme za živali, medtem ko bi lahko ta zemljišča uporabili za recimo pridelavo soje, graha, čičerike in drugih stročnic, namreč živil za ljudi. Za sladkosnede pa najdemo tudi veganske izdelke, kot so veganski sladoled in veganska čokolada. Meni najljubši je veganski čokoladni sladoled in pa temna čokolada z malinami. Zjutraj se jaz najraje pripravim kitazo, ki je na hiter sabral ali da kakšen sok, izsočen kakšno pesto, jabolko, pa še korenje zraven, ali pa kakšen smuti oziroma nekaj na hiter. So pa tudi fajn kakšne ovsene kaše ali pa iz piringa zdroba kakšne kaše. Vikende pa tudi med tednom izkoristim, kar se da, da grem čim več v naravo, ker voda me pomirja, zelena barva me pomirja, skratka, narava me pomirja. Kaj pa vas? Res pa je, da je fajn imeti čim več sveže zelenjave, oziroma jaz tudi velikokrat namakam različne stročnice, kjer jih uporabim ali za prelive, za omake, oziroma da jih dodajam noter v kakšne tele tortilje ali v kakšne druge jedi. Tortilja je ena taka stvar, ki jo lahko uporabimo za zajtrk, kosilo ali večerjo. Zelo simpel, zelo hiter, pač pogreti jo moraš. Načeloma jih bi lahko to doma sami naredili, mogoče mi bo to enkrat uspelo, ampak za enkrat imam raj tako rešitev. Potem pa dodajem različne zelenjavne dodatke in stročnice. Jaz imam najraje tist, kar je tukaj blizu, se pravi iz Slovenije, da je lokalno, tudi kar imam vzgojenega doma, torej v rastlinjaku mi trenutno raste rukola in sem tudi to uporabila. In pa ena taka moja specialiteta, ki sem jo zdaj pogruntala v zadnjem tednu, je taka omaka, ki sem jo naredila iz različnih stročnic, ki sem jih namočila. Potem sem dodala noter še nekaj soli, pa rastlinskega mleka. V bistvu jaz stročnice res uporabljam zdaj posod in to mi je fajn, ker sem se naučila, kako lahko lečo, grah, fižol, čičeriko, sojo uporabim tudi na drugačen način. Se pravi, ne samo, da dam v neko enolončnico, ampak da iz tega, ko namočam, skuham in potem to zmiksam, naredim eno tako omakico. Tukaj potem lahko seveda dodajamo različne stvari, kot so česen, čebula, peteršilj in dobite tudi namaz za na kruh. Sem že skoraj na koncu veganskega izziva in moram reči, da se počutim res super, boljš kot prej, bolj lahkotneje in se bom te prehrane držala čim bolj tudi vnaprej.
Dodajala bom tako kot zdaj čim več stročnic, ker sem ugotovila, da je to zelo dobro za moje telo. Veganska prehrana je dobra za okolje, ker s tem poskrbimo, da je manj ogljičnega odtisa in če dodamo več veganskih obrokov v naš jedilnik, bomo naredili samo bolje za okolje. Kaj pa vi se držite kakšnega izziva oziroma imate kakšne zaobljube v letu 2023? Dajte napisati spodaj. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!